Bi lahko nov omrežninski sistem res upočasnil zeleni prehod in ljudi odvrnil od naložb v sončne elektrarne, električne avtomobile in toplotne črpalke. Medtem ko vlada svari pred takšnim scenarijem, pa v Ekoskladu ne verjamejo, da bi nova, za večje porabnike sicer dražja omrežninska metodologija lahko drastično zmanjšala zanimanje za elektrifikacijo. Zveza potrošnikov danes začenja celo s kampanjo za skupinski nakup toplotnih črpalk za ogrevanje. Energetski svetovalci sicer opozarjajo, da bi lahko bolj kot omrežnina gospodinjstva negativno presenetila dražja elektrika, ko vlada ne bo več regulirala cen. Tadej Grešovnik. V le nekaj urah je več kot 500 posameznikov izpolnilo obrazec in se odzvalo na poziv zveze, ki načrtuje množični skupinski nakup toplotnih črpalk. In kakšne so prednosti? Skupinski nakupi so za potrošnike zelo dobrodošli, ker točno vejo, da bodo dobili preverjeno kakovostno napravo, da bo ves čas postopka nakupa in montaže zraven stala potrošniška organizacija. A zdi se, da se v luči razprti in nesoglasje okoli novega sistema obračuna omrežnine krepi predvsem dilema, ali se zelene investicije sploh še splačajo. Poglejmo izračun. 150 dobro izoliranih kvadratnih metrov velika hiša, letni strošek ogrevanja bi danes znašal 371 evrov, 71 evrov od tega bi plačali omrežnine. A pozor, precej več kot 200 evrov višji bi bil strošek, če vlada ne bi zamejila cene elektrike. Očitno omrežnina ni, glavni problem, ne? Večje težave bodo recimo nastopile, ko bo uredba prenehala veljati in bo pač cena elektrike tržna. Ne? Precej manj žepu prijazne so toplotne črpalke, hkrati opozarja Eržen, za lastnike slabše izoliranih hiš. Tam se lahko omrežnina izdatneje poveča, strošek ogrevanja enake kvadrature pa poveča na 1500 evrov pri trenutni ceni elektrike, na 2500 po tržni ceni, a za ogrevanje s kurilnim oljem bi kljub vsemu letno plačevali še tisočaka več. Ali ta nov omrežninski sistem poruši računico? Mislim, da ne poruši. Takrat, ko seveda je stavba primerna za tak način ogrevanja. Tako pa v Ekoskladu, kjer še naprej ponujajo tako subvencije kot tudi ugodno kreditiranje. Na svarila politike, da bo nova omrežnina ustavila povpraševanje po zelenih investicijah, pa odgovarjajo. Jaz mislim, da temu ne bo tako. No? Medtem danes ob Slovenskem industrijskem forumu še enkrat poziv gospodarstvenikov, ki ta hip brez dvoma plačujejo precej višje položnice, naj vlada vendarle najde rešitev. In mislim, da je res treba pohiteti, da bo prišel že nov račun in je treba ugotoviti, kaj je tisto, kar bo oblažilo te drastične cene tudi za gospodarstvo. Najbolj transparentno in fair bi bilo, da se ponovno vzpostavi star omrežninski akt. Gospodarstvo tako konkretne rešitve politike pričakuje do konca meseca. Vemo, kaj treba narediti. Jaz verjamem, da bomo v četrtek na vladi razpravljali tudi o tem, kako bi lahko ta zakon v parlamentu poslanci spremenili. Spomnimo, vlada naj bi v četrtek v državni zbor poslala tudi predlog za razrešitev 3 članov sveta agencije, ki še naprej podpirajo direktorico, njena prizadevanja, da ohranimo nov, v javnosti pa tudi v politiki ne najbolje sprejet sistem obračunavanja omrežnine.